Tudi pri premisleku o letošnji majski nagradi za profesorja se ne morem izogniti jubileju, ki smo ga počastili z današnjo prireditvijo. Samostojna Slovenija je bila pred 20 leti pred kupico nalog, pa če se izognem političnim in gospodarskim ciljem in skušam razmišljati kot ponosen državljan, bi izpostavil zlasti našo skupno nalogo, to je promovirati našo državo, pokazati njene lepote tujcem in izpostaviti vrline prebivalcev Slovenije. Učitelji imamo tu še posebno nalogo. Ne le, da se zavedamo pomena teh aktivnosti, ampak jih moramo tudi vzgajati. Z lastnim zgledom, z organizacijo srečanj in z osmišljanjem stikov, ki jih zgradimo. Dijakom je potrebno pokazati Evropo, a hkrati tudi Evropo pripeljati v Ljubljano in Šentvid. Šentviški prispevek k utrjevanju vezi znotraj Evrope se imenuje IKARUS. Innovation and Creativity on Research Objects Used in Schools in je povezal Uden, Lizbono, Barcelono, Budimpešto, Trenčin in Ljubljano. Koordinatorica vseh teh aktivnosti je letošnja majska nagrajenka, profesorica Manica Prdano Ceper. Pod mentorstvom profesorice Kristine Dovč, pa smo zaradi njene odsotnosti že v samem začetku jeseni 2009 iskali in našli zelo ustrezno zamenjavo v profesorici Marici Prdano Ceper. Začelo se je v Lizboni, končalo v Budimpešti, za največji dosežek pa štejem organizacijo lanske konference v Ljubljani, ko smo gostili dijake in profesorje vseh prijateljskih šol. In zlasti po zaslugi letošnje majske nagrajenke smo bili izvrstni gostitelji, ki jih ni bilo moč prekašati v naslednjih srečanjih po drugih državah. Pokazali smo Slovenijo, njene lepote in kvalitete, zlasti pa sposobnosti ljudi, profesorjev in dijakov. A kljub odprtosti v tujino je Manica Prdano Ceper doma v Šentvidu in njena življenjska usoda, rekel bi, da ji je bila položena v zibelko, je kemija. Zlasti je ponosna, kot vsi pravi učitelji, na svoje dijake, ki so kemijo častili in počastili z osvajanjem zlatih preglovih plaket, ena izmed njimi tudi z udeležbo na kemijski olimpijadi. Didaktika poučevanja kemije je njen strokovni izziv. Osnovna naloga pa, kako abstraktno, simbolno in za dijake težko razumljivo kemijo razložiti tistim, ki nimajo naravoslovnih ambicij in talentov. Sodelovanje na evropskih konferencah ECRIS pa pogosto izkoristi kot priložnost, da svoje in naše izkušnje podeli s kolegi. Že pred časom, zlasti pa v zadnjih letih, lahko opazimo tudi njena prizadevanja o osveščanju dijakov in ljudi nasploh o ekoloških problemih naše dobe. A ne gre za reševanje svetovnih problemov, ampak aktivnosti, ki lahko na operativnem nivoju spremenijo stanje na bolje, na primer zbiranje nevarnih odpadkov v šolskih laboratorijih in prispevek k modulu, ki smo ga v preteklih dveh letih izvajali v drugem letniku. To je k opozarjanju na pomen čiste in pitne vode. Pa smo spet v Evropi, kjer je Slovenija lahko svetu zgled ozaveščenih in odgovornih ljudi. Spoštovana profesorica Manica Prdano Ceper, hvala za vse vikende in tedne, ki ste jih preživeli z dijaki v tujini, hvala za gostoljubnost, ki jo vedno znova izkazujemo našim prijateljem iz drugih šol, zlasti pa hvala, ker nam kažete poti in načine, kako pokazati, da je majhna Slovenija velika država, in majhna gimnazija Šentvid, odlična šola. In kot bi rekel najem prijatelj Rin iz Udens College iz Nizozemske, se vidimo drugo leto nekje v Evropi.